Ali ti je včeraj rekla? Imaš pravostar noviš. Ja, pravostar ga zadnja. V sredo zvečer sem pravo škola, veš. Zdaj aparat analizira bolnika. Šok. Polnim. Umakni se. Da ti je rekel, da se tu je šok? Ja. Pritisni utripajoč gumb za šok. Pogledaš, če se kakšen dotika bolnika. Pritisni utripajoč. Izveden šok. Ena. Varno ti bo pa aparat začel dajati navodila. Začni z oživljanjem. Z oživljanjem, se pravi tisto masažo, ki so jo prej začela, ne? Spet šok na tisto točko, začneš masirati. Ja, ja, lahko. Zdaj pa potem kak piska, tako hitro moreš tiskati. Imaš pa zdaj tak, a si že tako ti dela. Tako, potem v taku. In masiraš. In zdaj ti bo on dve minuti, ti bo tole delal. Po dveh minutah ti pa spet analizo začel delati z tega pacijenta. In takrat se bo spet odločil, ali potrebuješ šok, ali ne potrebuješ šok. Zdaj mi pa ti nekaj povejš. Ok, super, ti gre. Ugašam. Koliko časa boš pa masero pa uporabljal defibrilator? Koliko časa? Ja, če ti reči, da moraš toliko vrčevati. Tako, to je eno. Drugo pa, če bi se slučajno začel izgubljati. Se pravi kazati znaki življenja, se pravi jambrati, se premikati, a ne? In takrat tega mi več odnašamo. Ostalje aparat mora biti skozi pržgan, a ne? Tako bo mi iz baterije zmanjka. Ne bo. Ne bo. Ne bo. Super. To, dobiš, evo, enkratno, evo, nagrada. Yeah.
Evo, bravo, sam šlo. Zdaj malo po svoje. Če ni do obraza, če bo šlo. Okrog. Na plavak, k sebi. Probi takole, če bo šlo. Tako? Ja, zdaj ne bom kamer noč vžgal. Okej. Okay. Samo mogoče malo levo. Ok, hvala. Šta mi dobi? Šta ti dobi? Runda, kaj ne pojedu, je tata mi kontarata. Ti kaj sem zato z mikrofoni pol. En je unta za lintan dol. Tam ne še zdaj, upaj zdaj. Tam. Ne, prosim vas, mi zina žena. Sam po mjesta lepke limu. Ti pa panke. Sam na gori, zdaj puščica, ne držimo več. Aha, in sam trije prsti, trije prsti, pod puščica, stegna roka, visoko pomoč, potegneš. Kje pa gledam, da namiram? Po puščici gledaš. Po... Ja, za prvega... Ne, ne, malo niže. Aha. Po puščici sam gledi. Bravo! Oh, bravo, zadele so! Kaj, kaj? Bravo, Marjeta! Pa ta gledaj po puščici, da bo ravno, isto kao na puški nišan. Zdaj, kaj je bliz. Zdaj, gor mora biti, da ne? Ja, gor. Še frizbel niši. Okej. Za tole imate pa prste ful utrje, ne? O, skor center! Kaj še da bo ne bo tako zgril, pa da bo to posilil? Mare, ja, možno. Svanto? Lej, imam prašiče pola. Toša. To ne kup, ne. To se na auto hitro šilo. In mora biti potrebno. Ja, lej, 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 Ja, pa če je na nim, da? Ne, pa če je na nim, da? Ker tukaj Ne, ne rabiš.
Zdaj zaradi tega naredim. Ne, ne. Prima za... Zdaj ga pa... Tole? Pa ga nežno potegneš. Se pravi. Tole? Zdaj imam na stingo. Tole? Pa kar nežno. Ne poznaš, da mora biti. Kaj pa nogo? Kaj še prida? Aha. Tudi noga? Zdaj mi ga popadam, prej pa nazaj. Zdaj pa nazaj. Pa še nogo? Še nogo. Nogo? Poda isto tole naprej. Tole nogo trče. Tole pa ga. Dej ga pa sam pravagi. Kaj daj? A je bilo tako? Ne. Popravaš nogo, tole. Ja. Noga mora biti vedno tole, zato da zaradi tega je stabilen boljši položaj. Glava, da se nazaj ne premaže, na hrbe. Glava se može tole. Ja, to je. Čas za napruh. Ja. Da pruha ven, da vse ven. Pa da imam dihalno pot odprt. Pa da mu jezik dol makar, ne nazaj. To je stabilni počet. Ta noga mora biti odvisno takole. Na umno stran se ne mora prevagati, nazaj pa tudi ne, ne? To se reče temu, da stabilni počet. Ja. A svidu, a me je bilo težko odzvrniti? Ne. Čisto lahko. Tu če ima bolj močen šov, lej, samo nogo, lej, tam tole mu prezigneš, pa sam... Se že skoraj sam ne. Ja, sam ne, na največji točki me prezigne nečesa, ne? Namo te. Ne. Ena palačinka, pravi? Že gre? Ena noga čez linijo. Priklicali kot sonce, preden pa se to zgodi,
Bomo pa mi že kar na čest vajem dodaj. Naši pa vajem. Martin, pa. Učimo, kako pravilno pogasiti sam požar. Skočili smo. Ti, dobar, sto z mano, jo. Super. Hvala, Martin. Hvala, smo slišali vsi skupaj. Če koga zanima, bo lahko tudi praktično probo vabeni za gasilni dom. Ne, ne, ne. Ne, ne, ne. Ne, ne, ne. In si privoščite zajtrk ali pa malico, pa en topu čaj, dokler ne preženemo tele megle. Thank you.
Je za sebe delo. Za sebe? Za sebe. A z Nutelo? A ti z Nutelo? Ja, drugače imam raj z marmelado. Doma tudi ponovat bolj z marmelado, kaj z Nutelo. A je z Nutelo? Ja, raj z marmelado. Slivo v domaču. Ja. Jaz sem že dve pojedel, tako da če se nate zagrebali, bom kar vse. Kukaj še to je povedal, podjetje Burpet je z nami, že od samega začetka. Dnevi odprtih vrat in nam v bistvu pomaga pri dnevi odprtih vrat z izdelki, tako da bi se zahvalil tudi njim in vas še enkrat povabil, da se ogledate. Ampak koga smo videli, na goreče olje ne zlivamo vode. Vzamemo kakšno mokro krpo, jo močno prikrijemo, mogoče če je to plano, vzamemo pokrovko, pokrijemo in zadušimo. Se pravi, vzamemo kisik in preprečujemo naprej gorenje. S tem bomo naredili vse. Če imamo pa kakšne tak sprej, da se pa že razlije, da gre naprej, razvije mogoče na kakšne zavese, kakšen strop pa to, pa lahko s takmo sprejem dejansko preprečimo daljši, večji požar, ker temu, kot gasilci pravilno rečemo, je začetni požar. Zdaj pa lahko tudi vidimo, da že s brinarjem, ki ima visoko temperaturo, se ne užge nazaj. Ej, on spod najdeni predmeti, je racuno. Kaj? Najprej napo pogasil. Tle imamo imitacijo filtra. Ja. Tam tle imamo hujši. Ja. So orang cune pa prepojene se s petrolejem. Drugač pompice tekočine ni tako dobro, kot ste videli. Je pred špricnal ven tudi. Je bolj što, kot bomo zdaj pokazali. Na ta način. Aha. Res pa je, da dober film naredi, da težko še enkrat zažgeš. To je en od možnih načinov pravilnega gašenja, iz mokro krpo. Srvet, močimo malo, ne preveč,
Mi nimamo očitno dobre cune dosti, mogoče na uradu, kaj grobejšne. Ali pa sam po hrobu damo gor. Pa odstavimo z ogna, ogen ugasnimo. Ponovat nimate take čudne posode, imate lepo hrogle, pa pokrovka gor, ali pa servet. Pa ne tako, kaj zdaj pokazam, ampak stran od sebe, da gre ogen stran. So po 3 leta tla, pa me nauče pridat pune. Ukrivamo pa pustimo, da se ohladi. Ne premikamo, ko se lahko pečemo, pa slivamo, pa se jo zagori. A pa ne, če za okno ven zlivati. Ja. Ponovat se dora pred oknom, pa pa še ti zagori. A pa drvarnica. Ja, sej. Tudi to se je že zgodil, to niso nesliženi primeri. Še ena opcija. Smo v mesecu oktobru, mesecu požarne varnosti. Prostovoljno gasilsko društvo Homec vsako leto organizira dan odprtih vrat in tako je tudi danes. Lahko poveš kaj več o današnjem prireditvi? Tako je. Vsako leto prostovoljno gasilsko društvo Homec organizira dan odprtih vrat, ki je namenjen v bistvu predstavitvi dela gasilcev. Predvsem pa se osredotočamo na mlade, se pravi na otroke, ki jih gasilci zanimajo. Ponujemo jim različne dejavnosti, ki jih lahko počnejo. Recimo lahko gasijo, preskusijo se lahko v tekmovalnih disciplinah, v katerih naši otroci zelo pogosto tekmujejo. Potem imamo različne kotičke za najmlajše. Potem smo postavili tudi kotiček, kjer lahko se preskusijo v prvi pomoči. Potem imamo pa letos tudi goste, in sicer z lokostrelskega društva Kamnik, tako da lahko otroci se streljajo tudi z lokom. Imamo pa tudi čajček, pa palačinke in kaj sladkega, da se lahko posladkajo. Skratka, poskrbljeno za vse. Tako je, poskrbimo za čisto vse, sploh pa za dobro voljo. Hvala lepo. Živjeli, vi ste gasilc bolničar. Ja, tako je. In danes imate dan odprtih vrat. Pa vidim, da tudi vi imate eno od svojih delavnic za obiskovalce. Ja. In če lahko malo povete, kaj imate danes v planu pokazati obiskovalcem. Pa ja, da tudi obiskovalci sami probajo. Tako, to je ena izmed delovnih točk danes na dnevu odprtih vrat, ki ga Homcu prirejamo že kar vrsto let. Na delovni točki prve pomoči bomo prikazali temeljne postopke oživljanja z uporabo avtomatskega defibrilatorja. Imamo zaustavljanje krvavitev, položaj za nezavestne in ostale stvari, ki še sodijo zraven. Prikazali smo tudi reševanje oziroma hitro ekstrakcijo ponesrečence z vozila pri tehničnem posegu. Tako da imajo kar obiskovalci imajo kar veliko vprašanj na to temo. Probamo jim na lajčni način razložiti čim več stvari, tako da so pa zadovoljni. No? Zelo in pohvalijo tudi, da se to prikazuje in da se osvešča ljudi. Vi imate tudi šolo za gasilca reševalca. Jaz imam šolo za prvega certificiranega prvega posredovalca. Tako. In delujemo v sklopu gasilskega društva. Imamo tudi še par bolničarjev, so pa tudi kot del ekipe prve pomoči Rdečega križa. Lepo. Tako. Hvala, pa veliko uspehov naprej, pa čim manj nesreč. Ja, absolutno. Hvala. Nadaljuj še 1 minuto in 30 sekund. Najlažje, da se obrnemo na mesto. Nadaljuj. Otroka pa se držaš. Mi nimamo otroka.
sekund. Otroka, oglesi. Bro, dve minute, to se dal. Pa kar zaklenc. Kaj si, a si dal bo pušico? Ne, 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 ti je gasilka zdaj ta avto gasilja, ako? Ja. Pa boš kjeva pogledala. Bravo! Dobro, da sta mala. Gregor, stoji! Noč, hudga! Šta će za kurca? Oma! Čekaj, še više vidim žak. Daj, že to bolj smo imeli pisa. Stalo, neko 10 minut. Dobre, moramo malo prospati. Evo, mladinke so preštimane. Do malo pogasive. Super so. Tko je? Evo. Ko je, a? Samo da boš šel na očala. Če ti jaz imam, da je bilo na tukaj. Jaz nimam tega! Evo, te očale imam. Nekaj kle v zadnji, daš? Kako dobro. Sam da je meni. Jaz pa sploh imam petkor. Ja. Ej, je bom ljubi. To so zdaj operativne mladinke. A vede sam. Spremim pa glane, ste zaradi naboja prišli z motornjaka, tako da bomo zašli na cilj. Gre za vas super lag. Vsi bomo vsi trimi napadi. Dela ga bomo ne prerazrezali, tako da ga bomo odprli. Pa bo na vsaj strani en navijak. To je trafik, s temo rečemo. A, pa sam potegneš in greš. Prijatelj, s tem boste šli. Ena bo nekaj razvijala, dve bo zašli naprej, ena vleče, ena gre s tem naprej. Ko boste bliž prišli, stisnete tukaj, bolj ko stisnete, drugačen curki. Ja, curk se mene s pritiskom. Bo razpršena v to. Lepo greste z nekakom metrski krog ali pa pol metrski krog, če bliž ga ste, lahko bolj narazen greste. Vrem bom kjer koli bo, boste že videli in to je vse. Strojnik vam bo, ko boste prišli malo bliž, oziroma že v startu, bo že voda noter. Vam bo strojnik dal. Se pravi, nekadalka pa bo Darko primet naročnik in greste naprej. Ja. O, to je ful lažji korun. Definitivno, veliko lažji. Kako jaz? Mogoče smo še podporali, da sem tukaj sočil, da očete ne čakite. Kaj jaz? Čakaj. Mogoče smo še podporali? Ja, dejmo. Ja, dejmo. Dole, če boš dotočil. Hop, bo jednako. Dobile navodile. Vidim, ima ta ena stran, vidim, ima ta druga stran, vidim, da sta podpor. Kaj zdi nam? Sam pa jaz. Podpor. Ti tudi. Morava gledati tako v pršaru, kako? Zdaj si približ, pa je ta stran, no. Nam je jaki problem. Vidim, da bosta pa tukaj spreka. A, pa mesto priča. Pa spreko. Daj si, daj si, a imaš nekaj svojega še zdaj? Pa imam še v... Dodjel. Jaz imam tehnično varijanto, kaj? Kaj bi mogo še tudi... Ej, ej, čas, daj, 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 da
Na tem sem pripelil našo zgardo punc, da vam bojo z veselom pokazane, pa se tudi same malo naučile, kako je na tehničnem posredovanju. Punce kar stopka, tam je kombija. Opremo nam je poslovil CZR Domžale, kateri so specializirani profesionalni gasilci, ki bojo tudi strokovno pokazali našim puncam in tudi ven, kako sam postopek odpiranja, reševanja in seveda tudi vsega ostalega poteka. Tudi vas vabim, da se boste lahko tudi v krogu malo razporedili tudi na kmen, da boste bolj videli. Zdaj pa lahko še tako povem, avto je sestavljen, streha, vrata, in del. In tudi ga vidite, ker so se vrči, imenujemo A, B, C. Tako je, da se je A, ta drugi je B, in to zdaj je C. In čupo bomo ga prikazati, kako kontrolite sama. Streha, postran, kut, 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 odzivne, da lahko rešimo samega ponotečenca voznika ali sovoznika. Zdaj nas posil plaž, da najprej prežadno streko. Prav, posebna žaga, ki je namenjena za žagani tekla. Seveda prej se nasečiti v vozilu, ga zavarujemo kakšno teko, stabiliziramo avto, da se ne premika, če je slučajno kakšna poškodba, hrbtenice, stegnice, kakorkoli. Imamo odprto, tako da lahko tudi iz ospredja avtomobila dostopamo do samega poškodovanca, če je v vozilu. V našem primeru, hvala Bogu, tega ni. Zdaj bo sam postopek začetek pri ospredji na vozilu na A stebrički, da jih prerežemo, da bomo lahko samo streho odzivnili in imamo dostop do samega ponesrečenca oziroma do ljudi živali v vozilu. Ena zanimivost tele šklešče in škarje, razpirale, katera bomo uporabljali pri samo posegu, so zelo težka in tukaj je zelo napor do samega gasilca. Ja, da manj, dobro. Hitro krati, če je gasilo. Ok. Za te škarje je kot masno skri skozi stebriček in ga preri.
V redu? Je pa kar te, hej. Je pa kar te, da se vrtamo. Bomo prak avto iz navadnega karavana na kabriolet. In zdaj smo zdaj samo dostopamo do poškodovanca, do samih predmetov v prostoru noter. Ono lekko ka živi, rekel. Rekel ga je. Kaj imaš zdaj to meri? Imaš šmalc, ko zdaj, ima zdravo, quanto che ti consiglio. Tam je špico. A se zavrtijo, a? Tam je špico, da. Ja. Ja, pa je. Dobre. Kde je tele? A ja bo dal en govena. Super.
Tako, prva stvar, ki je potrebno, da pomirimo po nesrečencu. Previdno in počasi mu nastavimo vratno opornico. Večkrat se mu ponovilo, upravičimo. Gdje se smeli? Sprašujo vmes, sprašujo, če vam boli hrbet, kakšne poškodbe ima. Sprašujemo poškodovano osebo, če jo slučajno boli hrbet ali mora biti kakšna druga stvar. Na hitro naredimo pregled. Na hitro naredimo pregled po nesrečencu. Ja, gledamo, če kaj, ali to nekaj boli? Ne. Ali vas kaj boli? Tole? Ne. Ja. Tole te boli? Ja. Boli spodnji del trebuha. Ja. Tole je redo? Ok. Zdaj vas bomo dal pa na nosilja pa izvozila, prav? Zdaj gremo pa rešivalcem naprej v Ljubljano. Zdaj bo šel pa tako, Marko, ti šel na vrlo stran. Še ga pokličeš. Če bo Martin podal, tako, tole, premikamo samo to, da dobimo spod. Ja, ok. Če kje zaboli, povej. Bom jaz pri glavi tukaj ustal, zdaj pa tako. Tega stebrička ni več, ne? Je. Ja, pa stebrička mi je, ki te lehni. Stebrička mi je, da se ne te poreza. Ja, kako čas. Si jo preprimeš za glavo. Noge još lehtep, Marko. Marko, ti šlo pol noge, probu vrtata, veš. Ti boš pa tudi na to stran. Zdaj pa to tako. Ja, sam noge moj, če to gledam, nisem nekaj. Sam ne zgodbo bo gledam. Tako, prijetem bo treba. Spod, noge mora biti spod. Lej, pri bokih, pa trup, tako, ti pa glavo držiš. Vi samo zarotirate na nosila, samo zarotirate. Zarotirate. Noge tam počas dvigujem ven. Ti daš noge počas ven, zarotiraš. Počas, se neče moti, dej. Zrotiraš, daš na nosila. Jaz preprimam glavo. In gremo proti meni. Torej primate tam za boke, pa gremo preko meni. Še malo. Še malo, 3-4 zdaj. Ok. Zdaj pa primaš nosila, daš. Na tej strani, lej. Pri trupu prim.
med najtežji. In gremo na tla. 3, 4, zdaj gremo ven. In gremo dol. 3, 4, zdaj. Zdaj gre po nadaljno skrbo. Martin! Vasilec Polničar, Janez Ravnikar. Boja! Gremo na tu stran, ker bo... Ne.
Tako, bravo mladinke za ta odlično pripravo se gašenja gorečega automobila. Kaj dajmo na Je prav, da ima lahko energijo. Ej, ja, postavljam se dogajanje nazaj? Ja. Nadaljuj še 45 sekund. Je kar naporno, ne? Nadaljuj. Pa še enkrat bo čez 2 minute bo analiziral. Nadaljuj še 30 sekund. No, okay. Ugašam. Je kar naporno. Daj pa, če je možnost, da sta dva, da imate še nekoga zdrava. Ja, na 2 minuti je pametno, da se zmenita. Ker kvaliteta stisa prsnega koša močno pade po 2 minutah. A tole vsak moment je ne, to je na javnih mestih. Zdravo, Markatorju, lakarne, bolnice. Ja, kaj, če nisi tam? Če imaš... Če nipaš, če nisem, enega pošlaš, kaj te zdravo. Pa nekoga pošlaš. Je pa fajn vedeti, kje se imajo. Se pravi, ponovati so to večji trgovski centri imajo, upališče jih imajo vsa. Gasilski domovi večina. Domovi, še lakarne že, kaj dosti jih napravo še. Na občini Domžale je tudi. O Leku mislim, da si prija štiri. Lek ima tudi tam ne pri vratarju enega. A drugaš pa samo ono, ko smo prej delaš? Tako, drugaš se pa samo masaže izvaje in to je to. Pri otroku je pa pri dojenčku, se pa uživlja z dvema prstama. Ja, sad tudi še povestim z enkrat. Dojenček se smatra tam do 1,16. In tukaj, ki je žlička, nad žličko gremo dva prste potem. Pritiskamo za... A pa brez vnikov? Ne, pri dojenčku... Ja, če je nezavesten. Se isto izvajajo. Daj pa tako, pri otroci so malo specifike, no? Pri otrocih je večinoma problem dihalna stiska. Se pravi, ali je kaj pojedel, da se mu je zbasalo. Ali pa je nekaj dihat zaradi drugega razloga. In otroka in dojenčka uživljamo tako, da začnemo s 5 vpihi. Potem pa začnemo s masažo in delamo masažo spet 32, ne? Se pravi 30 stisov, prsnega koša in pol pika. Enako, to lahko bo splošno tako, tudi utopljenci se začnejo enako uživljati. Se pravi, utopljenci in otroci se uživljajo 5 pikov začetnih, potem pa 32 masažo in pa pika. Se pravi, pri dojenčku smo nekaj z 2 prsti, pri malo večjih otrocih lahko delamo
Za eno delo, se pravi, lahko delamo takole, a ne? Če pa slučajno niste sposobni, pa še zmer lahko pomagati se zdivo, ja, tako, pokar je lažje, ne? Pri otrocih ne gremo 5 do 6 cm globoko, ampak gremo eno tretjino prsnega koša, da bile stisnemo, ne? Ja, ja, ja. Koliko je to 5 cm, da jaz vidim to? To je veliko, ni? To je možda en rebr zelo možda. Rebra so v bistvu del tega posla. Indikator za kvalitetno masažo srca. To je 5 cm. Ja. A ja, si čutiš dol? Ja, čist dol. A to greš za otroka? Ne, pri otroku greš eno tretjino globine prsnega koša. Kako je bolj to? To je odvisno. Če je, ne vem, takala globina, je to takole, ne? A ti, ki pa ti, pa človek, pa ti se šisto čutiš v spodno? Ne. Ne. Tam lahko ti pa ti se že ne malo več, ne? Se ne ošmo več. Ne, ja. Ne gre, ne. Ljudke so veliko lažje zmasirati, no, ko se odrasti. Ja, ja, ja. A lahko to? Teži. Ja, veš, ker ne veš, koliko je zdaj ta občutek.